Torej vprašam vas, spoštovani ženin, Matej Kaplja, ali želite skleniti zakonsko zvezo z nevesto Neža Poljanček? Ja želim. Vprašam vas, spoštovana nevesta, Neža Poljanček, ali želite skleniti zakonsko zvezo z ženinom Matejem Kapljo? Ja želim. V znak izrečene obljube si prosim podajte roki in izmenjajte prste. Jaz, Matej, spremem tebe, Nežo, za svojo ženo in obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Jaz, Nežo, spremem tebe, Matej, za svojega moža in obljubim, da ti bom ostala zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Danes je moj dan, naj ostane sonče nasmejan. Danes je moj dan, naj ostane sonče nasmejan. Nisi kunče, nisi tu, pridi bliže brez sramu, naj sonce liže tvoj tatu. Bye bye negativa, gremo vamo sa la playa, tam nama zeno že dogaja. Šampioni se norite iz prve lige. Iz top šitelite.